Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, o ogledu parlamenta mi je govoriti, kolikšen je sploh lahko. Ko sem razmišljal o tem, sem videl seveda pred sabo to Gaussovo krivuljo poprečnih poslancev, poprečnih volivcev, pač poprečnega slovenskega ljudstva. In moram reči, da ti rezultati, kakršne jih kažejo raziskave, pravzaprav niso presenetljivi. Jaz vem, da petice čiste parlament nikoli ne more dobiti, kajti vedno bo veliko ljudi, ki jim pač delo parlamenta ni všeč. Predvsem v strankah jim ni všeč. Parlament je na nek način ovira za velike načrte posameznikov in pa posameznih strank. Seveda pa ne more dobiti tudi čiste enice. Tako se slovenskemu ljudstvu noben parlament ne upa zameriti. Zakaj ne? Zaradi tega, ker ga sestavlja toliko majhnih ugledov posameznikov, vsaj tistih 90 parlamentarcev, seveda se trudi na vse kriple in na vse mile viže, da bi ljudem bili všeč. Že to je ena od ovir. Druga ovira je seveda to, da se vsi trudijo, da bi bili na nek način konstruktivni. Se pravi, da bi parlament opravljal svoji dve vlogi, zakonodajalno in pa nadzorno. Da je ocena včasih negativna, je bolj vezano na ono nadzorno. Namreč v tem mandatu je parlament vendarle kljub trudu opozicije postal instrument v rokah vlade. In s tem je seveda izgubljal marsikatero pozitivno točko. Ob tem seveda ne smemo pozabiti, da v parlamentu ne dela samo 90 poslancev, ampak dela cela truma strokovnih svetovalcev, administracije, snažilke, kuhari, kuharice, natakari, natakarice, seveda, ki tudi ljudem pripovedujejo o tem, kakšna inštitucija je to. Morda v manjši meri, ampak včasih zelo, zelo odločilno. Parlament tudi škodijo seveda zgodbe o privilegijih. Jaz se včasih za šalo rečem, če bi jih imeli 10%, koliko nam je pripisanih, bi bilo zelo dobro. Parlamentu se pripisuje seveda tudi tisto, kar je sicer naloga drugih vej oblasti, se pravi izvršna in pa sodna oblast in kakšen madež seveda prej kot kaj dobrega pade tudi na parlament. Ena od zadev, ki niža ugled parlamenta, je pa po mojem tudi to, pravzaprav, da je parlament v zadnjem obdobju, v zadnjem mandatu postal predmet reality showa. Poslanci se ne obnašajo več iskreno, naenkrat so začeli mnogi igrati vloge, ki jim niso dorasli in seveda, če bo tretji parlamentarni kanal ostajal predvsem pri prenašanju zasedanj ali plenarnih ali pa zasedanj odborov, bo to prej škodilo kot pa koristilo parlamentu. Pa tega ne govorim na pamet. To se je pokazalo tudi v drugih državah.